tako. Ne, ti si tako zaljubila, da si se smešal. Ma, če pa tako ne. A ti veš, da obstaja korake, da sveš fanta? Kakšni korake? Ja, to je cena znanost. Pazi to. Fante si izberajo punco glede na svojo mamo, štekaš? Ne. Ja, biti moramo čim bolj podobni njihovim mamom. To je bolano, dejci. Možno, ampak tako je. Se pravi, najprej pogooglaš ali postokaš njegovo mamo, da veš, kako zgleda. In če mam narjave lase, se pač... Pobarvaš. Ne, ne, ne. Barvala se pa ne bo, ni šans. Ja, lej, ko želi. Drugič, pri oblekah je pa najbolje, da ponašaš njegov stil. Rep? Ni šans. Ja, ga hočeš osvojiti ali ne? Ja, ampak... Ok, super. In zdaj gre s Kejtom tja. S Kejtom? Ja. In se zabiješ v njega, da te bo opazil. Ne, ne, ne. Dej, jaz se moram najprej umiriti. Dej, poiške že mi dober komad, prosim. Ok, ok, čakaj. A, že vem. Poslušaj komad instrumentalne skupine in Maruše Kos. Kaj pa je za komad? Ja, najprej poljubljena tobojo, potem pa entertainer. O, tako lep. Ja, zdaj vem. Thank you.
mora smejati in ne pozabi se ga dotakniti. Srečno! Sorry! Ni pani. Maja! Prosim. Jaz sem Maja. Ja vem, ja. Veš? Valjda, so se šolca. Podobno to potvajte, ko smo. Ja, ta tvoja fora. Kaj še fora? Ja, to, da so se šolca. Okej, jaz ne vem. Čau. Podobno potvaj s tamo. Ne, sorry, samo mazen si bil. Pač, jaz sem malo mazanije. Okej, čau. O moj bog! Ljubezen je zagotovo pomembna, ampak če to ni za sladkorno... Točno, ob tem prenesenem pomenu besede sem se spomnila uspehov naših dijakov tudi na tem področju. Oder je zdaj moj. Čas je, da razglasimo najvidnejše dosežke v letošnjem letu in podelimo priznanja najzaslužnejšim dijakom po izboru njihovih mentorjev. Pa začnimo od naravoslovja. Naravoslovne vede raziskujejo fizično, nečloveško podobo naravnega sveta in splošno poskušajo pojasniti delovanje sveta preko naravnih procesov, za razliko od umetnosti in gledališča, a so glede na znanstvene metode raziskovanja prav tako prava umetnost. Na državnem tekmovanju v znanju o sladkorni bolezni sta se odlično izkazala dva dijaka. Rok Kete je prejel zlato priznanje, Jurija Štrancar pa srebrno. Mentorica dijakoma je profesorica Barbara Cigoj Drobnič. Na tekmovanju... Na tekmovanju znanja biologije za Proteusovo nagrado so bronasta priznanja prejeli Meta Medved, Tara Fabčič, Sanja Črmen, Monika Marc, Urška Nabrekoj, Maj Peter Pahor in Simon Pavlič. Je profesorica Sonja Marušič. Tadej Kobal, Maja Krapež in Katarina Novak so pod mentorstvom profesoric Uške Kompara in Sonje Marušič izdelali raziskovalno nalogo z naslovom Ključ za določenje zimskih vejic najpogostejših lesnatih rastlin v Vipavski dolini in Trnovskem gozdu. Z nalogo z interdisciplinarnega področja se jim je uspelo vrstiti v drugi krog državnega tekmovanja skupaj še s petimi skupinami cele Slovenije. Naslednji teden v Murski Soboti bodo svojo raziskovalno nalogo zagovarjali in se potegovali za najvišja mesta. Držimo pesti. Miha Polanc, Dominik Ličen in Simon Pavlič so na regijskem tekmovanju znanja fizike osvojili bronasto Stefanovo priznanje. Miha Kovač pa je na državnem tekmovanju znanja fizike osvojil srebrno Stefanovo priznanje. Mentor dijakom je profesor Vitja Njuretič. Na naši šoli smo tudi letos gostili državno tekmovanje znanja astronomije. Med najboljše pa so vrstila Rok Kete in Valentina Kurlan. Dosegla sta srebrno priznanje. Mentor dijakoma je ravnatelj Andrej Rutar. Državnega tekmovanja astronomije sta se deležila Taja Pelikon in Miha Kovač. Mentorja dijakoma sta profesorja Jasmina Doljak in Bernard Bratina. Na rezultate še čakamo. Vsem dijakinjam in dijakom iskreno čestitamo. Na državnem tekmovanju iz finančne matematike in statistike za gimnazijce je Ajda Lemut osvojila srebrno priznanje. Na državnem tekmovanju iz matematike so srebrno priznanje osvojile Tina Mozetič, Lana Grk, Zala Čeru in Laura Kršič. Posebno pohvalo za zlato priznanje na državnem tekmovanju iz matematike pa zasluži Kristina Pregel. Vlaž Bone sta se deležila mednarodnega tekmovanja iz naravoslovnih predmetov in matematike, saj če reč. Na rezultate še čakamo. Mentori dijakom z matematičnega področja so profesori Jana Kete, Tadeja Kobal, Alenka Močnik in Matjaž Troš. A ne vidiš, da sem sredi nastopa, sredi razglasitve dosežkov? Sredi nastopa? Oprosti, sem to me tako uspavljala. Ne me narobe razumeti. Vsi ti vaši uspeh
podkrepili še s kakšnim vizualnim prikazom, pa saj vse povem in še fotografije so na predstavitvi. To že, ampak veš kaj manjka? Kakšna glasbena točka? Ampak... Ne, pustimo odr dijakinjam 3. D. Thank you.
prijateljstva združeni profesori Danilo Putkar, Urška Krečič in Melita Lemut-Bajec. Snemanje montažo pa so zaupali Simonu Pavliču. So dijaki v letošnjem šolskem letu osvojili mnoga vidna mesta. Nina Črnigoj je na državnem tekmovanju v orientaciji dosegla odlično drugo mesto. Katarina Novak je na državnem tekmovanju v krivljenem loku dosegla četrto mesto. Rokometašice Eli Grof, Lana Grk, Gaja Gazinšek, Tjaša Mihel, Lea Elena Vidmar, Zala Batagel, Nuša Fegic, Jana Krapeš in Nina Črnigoj so na šolskem državnem tekmovanju v Ajdovščini dosegle tretje mesto, kar je eden največjih uspehov naše šole v ekipnih športih. Košarkarice Špela Fajdida, Zala Ferjančič, Nika Kodelja, Karin Stanonik, Tjaša Kuzmin, Marijana Medic, Eva Premrn, Katja Trubačev, Mateja Vitežnik in Greta Fabian so se uvrstile na peto mesto v končni razvrstitvi šolskega državnega tekmovanja v košarki. Mentor športnicam je profesor Danilo Putkar. Vsem športnikom čestitamo. Mi v tem sistemu nimamo čist načistljega. Kaj pa govoriš? Se srednja šola je tek neobvezna. No, po zakonu res ne, ampak povedi to našim tastarem. Sej to, joj, te prosiljen sistem. Ma, a zdaj rekla tvojim tastarem, da ne hodila v šolo? Mat me upije. Meni so rekla, da mi ni treba hoditi v šolo, ampak ne grem delat. Tipično, to je to, siljen sistem. Vse tako, da me še zbira, resnici je nimaš. Jaz pa mislim, da se moramo tudi mi malo zamisliti. Kje bi mi sploh radi? V šolo ne bi hodili, delali tudi ne bi, bi pa spali in pohajali. Cel dan. Ja, ampak logično je, da tako ne gre. Kdo nas bo pa preživljal? Ja, ta stari, a ne, se to je njihova dolžnost. No, vsaj do 18. Ja, okej, Aleš, to je njihova dolžnost. Samo, kje je pa naša dolžnost? Šola je naša dolžnost, tako pa če je. Kaj? A vi ste nori? Okej. Strinjam se, vem, da je to treba pretrpiti.